poslovni praksi pa tako naprej. Ja, v idealnih razmerah bi bilo to verjetno dovolj. Izkušnje nas kažejo, da se seveda pravici, ki itak obstaja, ki je priposestvovana, do katere lahko pridemo z mnogimi argumenti, za katere verjetno danes nimamo čas, ne bomo odpovedovali zgolj zaradi obljube, da bo spoštovan ta neškodljivi prehod. Ta neškodljivi prehod ima pravzaprav manjšo težo kot služnost, kaj ti služnost vse upišeš v zemljiško knjigo. Neškodljivega prehoda pa ne, je pa zapisan, potem je pa stvar obalne države, ali ga spoštuje ali ne. Hvala lepa. Mogoče preden gremo naprej na samo vsebino arbitražnega sporazuma in kakšne prednosti, pasti, rizike prinaša, bi mogoče osvetlili še ustavno-pravni vidik. Imamo mnenje ustavnega sodišča, ki pravi približno takole. Arbitražni sporazum sam po sebi ni v nasprotju z ustavo, zaradi tega, ker pač ni, ker je samo mehanizem za razrešitev mejnega vprašanja. Potem pa ustavno sodišče reče, vendar, ne, izid arbitraže, ki bo izvedena na podlagi arbitražnega sporazuma, pa lahko pomeni, je pa lahko v nasprotju z ustavo. Kajti naše državne meje so zapisane v temeljni ustavni listini o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije, so torej ustavna materija, vsaka sprememba tega pomeni spremembo ustave. In moje vprašanje se pravzaprav glasi, ne, ali se vsi navzoči strinjamo, da je vprašanje državne meje eminentno vprašanje ustave in pod vprašanje, ne, se glasi, kako je lahko ustavno sodišče prišlo do takega sklepa. Torej, da je sam arbitražni sporazum, arbitraža kot mehanizem reševanja spora sam po sebi skladen z ustavo, čeprav je tisto, kar bo na koncu prišlo ven, lahko, zelo možno, v nasprotju z ustavo. In bi nadaljevali pri tistih, ki še niso imeli prav veliko besede. Miro, izvoli. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem udeležencem. Torej, kot je dejal kolega dr. Verant, je problem točno takšen. Po mojem mnenju, ustavno sodišče tukaj ni upravilo svoje naloge. Sicer je v obrazložitvi, ki je zelo obsežna, obrazložitvi odločbe, zelo obširno pojasnilo, kaj pravzaprav Slovencem pripada, kako ono, torej sodišče, razume, do kje segajo naše meje. In tukaj zagotovo je bilo zelo zavzeto, je šlo na neke postavke, ki so verjetno vsakomur lahko sprejemljive, simpatične, zaželene. In verjetno bodo zelo podobno, kot je sodišče v tej obrazložitvi pisalo, govorili tudi naši pogajalci, če bo prišlo do arbitražnega postopka, te argumente bodo tam uporabljali. Ampak če se vrnem zdaj nazaj, kljub tej, kako bi rekel, simpatičnosti te odločbe v tem pogledu, njeni korektnosti, pa je ravno v svojem bistvenem delu ta odločba bistveno pomankljiva, kajti ustavno sodišče bi moralo odgovoriti na vprašanje, za katerega se je sploh zbralo do odločanja, in nam po mojem oceni ni odgovorilo, kajti kot je rekel dr. Verant, odločilo se je reči, da sporazum, ki lahko pripelje do protiustavnih posledic, ni protiustavni. Seveda je mogoče tudi do tega priti z nekim pač miselnim postopkom, ki pa je za mene, da ne grem v podrobnosti, tukaj absolutno nesprejemljiv, tudi na nek način nekorekten, in s tem je ustavno sodišče pravzaprav samo prevalilo svojo odgovornost nazaj na državni zbor. Politične stranke so jo v dogovoru, ki je bil sklenjen, prevalile na volivce. In zdaj naj bi pravzaprav vsi odločili o tem, ali naj se torej ta ratifikacija tega sporazuma, do katere je danes že očitno prišlo, torej uveljavi ali ne, o tem naj bi odločili mi, volivci, državljani. Še sam se dobro zavedam, da nisem strokovnjak za mednarodno pravo in sem zelo zadržan, kadar se poglabljam v posamezne določbe tega mednarodnega sporazuma, ki določa pač ta arbitražni postopek. Vidim, da med mednarodnimi strokovnjaki pri nas in v tujini ni enotnih pogledov na to, kako je mogoče razlagati določene člene te mednarodne torej pogodbe o arbitraži. Zagotovo pa sem prepričan, da poprečni volivec ne bo mogel iz informacij, ki jih bo dobil v referendumski kampanji in po lastnem znanju
zagotovo vedeti, kam ta sporazum pelje. Torej bo obsojeno nekako na to, da zaupa pač določenim ljudem, ki ga bodo v referendumski kampanji prepričevali v to ali ono. Obstaja tudi nevarnost, da se bo ta referendumska kampanja spodlevila v neke predčasne volitve v narekovaju, kajti, kadar je vsebina preveč zapletena, takrat pač pride lahko tudi do raznih populističnih in drugih pristopov v argumentacijo za in proti aktualni vladi in se da to samo še poslabša situacijo. Gre pa, kot je bilo rečeno, za eminentno politično vprašanje, gre za nekaj, kar se bo zgodilo samo enkrat in nikoli več. To ni več mogoče popraviti. Kar bo odločila arbitraža, bo veljalo za vselej. In zato se strinjam s predhodniki, da je pravzaprav žalostno, morda škandalozno, kakorkoli se izrazimo, to, da je danes parlament o tem vprašanju odločil na takšen način. Jaz bi kot državljan, ne kot prav, kot enostavno član te skupnosti države, pričakoval, da bo tukaj narejen že v predhodnih fazah bistveno večji napor v to, da se politika bolj poenoti, da se vsaj bolj intenzivno pogovarja, tudi za zaprtimi vrati, tudi pred javnostjo kakorkoli, ne pa, da o tako pomembnem vprašanju razpravlja na način, bi rekel, kjer prevladujejo neki elementi prestiža ali pa še kaj drugega. Če se vrnem nazaj, referendum je seveda zelo neprimerno sredstvo za odločanje tako pomembnem in zapletenem vprašanju, je pravno dopusten, mogoče ga izvesti in mogoče se na njemu tem odločati. Skrbi me predvsem to, da ljudje nekako apatično reagirajo na to vprašanje, medtem ko so se, če se tako izrazim, sposobni včasih Slovenci tudi 10, ali pa smo se sposobni tudi 10 let pravdati za neko mejo, govorimo živi meji ali sporu, ki zadeva dva lastnika, dveh parcel, pa zdaj opažam, da pravzaprav, ko gre za državno mejo, mnogi pravijo, ah, sem da se to enkrat konča, zdaj ima to že z dnevnega reda, vsi smo že siti tega vprašanja, samo ne se reši. To je skrajno, bi rekel, neodgovorno, lahko celo rečemo, nezaslišano, kakšen odnos do lastne države je to. Povsem tudi, bi rekel, opažen neko odsotnost državniškega pristopa, kajti pogledajte, to vprašanje, ki je bilo izpostavljeno, ali bo Slovenija ohranila nek status pomorske države, ali bo imela teritorijalni stik do odprtega morja, je za nas vitalnega, političnega, ekonomskega, simbolnega in še kakšnega pomena. Zdaj, problem je v tem, če dovolite, ko smo ravno pri besedi, še minutko samo, da je bil danes sporazum ratificiran, da bo zelo verjetno sledil referendum in da sedaj imamo dva izhoda, nobeden ni več optimalen. Smo v neki zelo zakasneli fazi, ko se pravzaprav ne da več na to zadevo na ustrezni način odzvrt. Karkoli bo zdaj storjeno, ne bo izpadlo najbolje, ampak treba se pač odločiti. In rekel bi takole, da seveda, če bo sporazum ratificiran dokončno, torej potrjen na referendumu, potem upam, da bo vse takrat v prihodnjih mesecih, tudi letih, naša politika, predvsem tudi stroka, dosegla bistveno večjo stopnjo poenotenosti v prizadevanju za to, da nam v tem arbitražnem sporu uspe čim več. Če pa bo seveda referendumska volja ljudi drugačna, pa prav tako upam, da bo politika se usedla skupaj in začela pogovor z Hrvati na neki drugi osnovi, na bolj razviti strategiji, z večjo asistenco strokovnjakov. Kajti, če zaključim, lahko rečem, da v času od osamosvojitve do danes v tem pogledu ni bilo narejeno zadosti. Absolutno je bila stroka, veliko tudi tista, ki smo jo zelo pogrešali mednarodno, tista, ki bi nam lahko pomagali s tujine, kajti sami nimamo dovolj strokovnjakov, ki bi imeli izkušnje z arbitražami, mednarodnimi spori in tako naprej. Torej, stroka taka ni bila vključena, naredilo se premalo, nismo razvili jasne strategije in seveda potem se je zgodila ta improvizacija, za katero danes sedimo tukaj in razmišljamo, kako in kaj. Hvala.